tem videu bomo razložil, kako si lahko naredite svojo human design karto. Human design je sistem, ki vam pomaga odkriti svoje talente, in če tukaj vprašamo mi naš ChatGPT, kaj je human design? Human design je sistem za samorazumevanje, ki združuje elemente tradicionalnih in sodobnih znanosti. In human design karta vam pomaga odkriti, kaj so vaši talenti, kam se morate usmeriti v življenju, da boste čim bolj delovali, kaj so vaše slabosti, če se morate izogibati, tako da lahko bolje razumete sebe in da lahko potem bolj delujete v življenju, da veste, ne vem, kateri poklici so mogoče za vas, kaj je vaš notranji kompas, kakšna je vaša narava, zato da se lahko bolj prilagodite. In usmerite v življenju, da najdete svoje poslanstvo, in da lahko lažje in z čim manj trenja delujete v življenju, da ne rinete v napačno smer. In human design združuje astrologijo, I Ching, kabalo, čakre, kvantno fiziko, genetiko in vam naredi profil. In ta profil je v bistvu vaš opis, in ga bom kasneje tudi pokazal, kako do njega pridete. Tukaj so glavne komponente, ki jih bomo potem razložili, kako vam lahko pomaga do sprejemanja boljših odločitev, zmanjšanje stresa, in pomaga vam bolj razumeti sebe, kdo v bistvu v resnici ste. To je to. Evo, zdaj bomo pa pogledali, kako se karta naj grete na spletno stran joviannaarchive.com, get your chart. Lahko tudi napišete human design chart, pa vam potem tole Jovi Ano najde, ki je že tule. Evo, get your chart. In potem napišete tukaj svoje podatke noter. Zdaj bom šel nazaj, ker sem že imel noter upisan. Recimo Janez Novak, rojen 2.10.77 ob 15.15 iz Slovenije, Celje. In če kliknete tukaj, potem Calculate, evo vam ta Human Design karto združi. In zdaj, kam morate vi tukaj gledati? Vi morate gledati tip, type je projector in pa inner authority, splenik, to se pravi to in pa to rabite vedeti. Splenik, projector, to se pravi ta tip od teh podatkov, ki sem jih opisal, je splenik, projector. Tukaj so še ene druge, v bistvu značilnosti, ki jih bomo pa kasneje razložili. In zdaj, da ne rabite tukaj kupovati, lahko vi splenik projektor vpišete v ChatGPT ali pa v Google. Recimo, tukaj smo napisali razlaga za tip po Human Design splenik projektor in vam tu napiše, kaj je splenik projektor, kakšne so značilnosti projektorja, da so energetsko občutljivi, da so najboljši, ko jih drugi povabijo v sodelovanje, to se pravi, da morajo čakati na povabilo. Izzivi, nasveti in tako naprej. Drug način je, da greste na, pišete splenik projector human design type ali pa samo human design in vam bo tukaj recimo napisalo razlago vašega tipa, ne, in se lahko bolj znajdete. Tukaj jih imate, pač tukaj enega najdete, se jih je kar dosti, ne. In najdete ta splenik, projektor, tip in dobite razlago, kdo v bistvu ste. Zdaj, kaj pa lahko tudi naredite, je, da to karto, ki smo jo dobili tukaj, downloadamo. Evo, in to je naša karta in zdaj jo v bistvu samo uploadamo v ChatGPT. Napiši podrobno razlago. In vam bo na podlagi tega PDF-ja ChatGPT napisal podrobno razlago. Splenik Authority pomeni vranični projektor. Lahko bi tudi recimo, no, dajmo po slovensko napisati. Vranični projektor. Vranična avtoriteta v praksi, evo, tukaj vam tudi ene slovenske razlage najde. In tukaj vam potem
ChatGPT da razlago, prva faza od nič do 30 let, od 30 do 50 let. Skratka, fulejnih podrobnosti dobite o sebi, strategija čakati na povabilo, recimo vaš dar, uspeh v odnosih v delu, ko delujete na podlagi povabil, vaš izziv, izogibati nepotrebnemu dokazovanju ali iskanju priznanja. In tukaj vam da v bistvu celotno razlago. Zdaj, ključ je samo, da vi dobite, kateri tip ste, pa kateri inner authority ste, in potem lahko si preberete te opise ali na ChatGPT-ju ali na Googlu. In tukaj dobite tudi karto, tako da to je v bistvu vse. No? In Human Design vam res pomaga, da vam določi, kateri tip ste, zato da lahko boljše delujete v življenju, sprejmete boljše odločitve in res sebe v bistvu mogoče malo bolj spoznate. Vse v bistvu veliko tega itak že vemo, ne? Ker sebe dobro poznamo, ker pač živimo sami s sabo, ampak nam pa da mogoče določene potrditve in vemo, da pač z nami ni čisto narobe, če smo malo drugačni, če smo mogoče, ne vem, občutljivi v nekaterih situacijah, imamo pa zato mogoče bolj darove v nekaterih drugih situacijah, smo mogoče bolj senzitivni ali kakorkoli in nam ta human design pomaga, da lažje razumemo sebe in da lažje plujemo v življenju z čim manj trenja in čim bolj lahkotno. Tako da to je to. To je to iz moje strani tokrat in pač naredite si to karto in si poglejte razlago in upam, da vam bo v korist.